Zdravo, sem študent, si tudi ti. Želiš doživeti nekaj zares vznemirljivega? Pridruži se tisočim, ki me Erasmus Plus študijska izmenjava spremenila življenje. Do Erasmus Plus študenta le v 8 korakih. Na Erasmus Plus spletni strani preveri partnerske univerze svoje fakultete in izberi, kje želiš opraviti del svojih rednih študijskih obveznosti oziroma napisati diplomo, magisterij ali doktorat. Zdaj preko svojega AIPS-a pod zavihkom študij izpolni elektronsko prijavo na mednarodno izmenjavo študentov. Na strani svoje fakultete pa preveri postopek za morebitne dodatne zahteve. Kakšen pa bo tvoj študij v tujini? Predmetnik izbrane tuje fakultete primerjaj s svojim in preveri, kateri predmeti se v semestru tvoje izmenjave skladajo. Na podlagi izbranih obveznosti sestavi Learning Agreement. Ta ti s podpisom tvojega Erasmus Plus koordinatorja zagotavlja kasnejše priznavanje opravljenih izpitov. Ko urediš vse potrebno na svoji fakulteti, še preveri na spletni strani izbrane tuje fakultete, kakšni so njihovi prijavni postopki. Nato s pomočjo mednarodne pisarne ali Erasmus koordinatorja na svoji fakulteti izpolni in pravočasno pošli vse dokumente na gostujočo univerzo v tujini. Kmalu zatem od izbrane tuje univerze prejmeš pismo o sprejemu, Acceptance Letter, in potrjen študijski sporazum, Learning Agreement Student Mobility for Studies. Zdaj lahko na Univerzi v Mariboru zaprosiš za pridobitev finančne podpore za izmenjavo. S prijavne strani natisni prošnjo za Erasmus Plus finančno dotacijo. Pod določenimi pogoji imaš možnost še za dodatno štipendijo Ad Futura, dodatek za socialno šibkejše študente in dodatek za študente s posebnimi potrebami. Vse to ti lahko pokrije do 90% življenjskih stroškov na izmenjavi. Smo že pri koncu. Pred izmenjavo v tujini moraš prek spletne jezikovne podpore OLS opraviti še preverjanje znanja jezika okolja izmenjave. Te skrbi, da ga ne obvladaš dovolj? OLS ti omogoča brezplačni spletni tečaj tujega jezika. Super, a ne? Še zadnji korak. Na gostujoči univerzi preveri, kako je z zavarovanjem, vizo in namestitvijo. Ne skrbi, nisi sam. Na večini univerz deluje Erasmus Student Network za pomoč študentom na izmenjavi. Pomagali ti bodo tudi domači Erasmus študenti, koordinatorji in ambasadori. Uspelo ti je! Spakiraj kavčke in tvoja Erasmus Plus dogodivščina se lahko začne. Če te zanima še kaj, obišči Erasmus Plus spletno stran. A ja, pa ne pozabi spodnjih hladž.